Hišni obiski, ja, verjetno ste že sami imeli bilo katerega kandidata ali pa poslanca zdajšnjih občinskih volitvah v hiši, da so vas obiskali. Jaz bom že od vseha začeti reči, seveda, radi bi vsa o hišo obiskovali. Vemo pa, da ne samo iz časovnih razlogov, enostavno iz tehničnih in logističnih razlogov ne bo možno vse obiskati in upam, da imate za to tudi vi razumevanje. Upamo, da bomo se v naslednjem cajtu, predvsem, če bo rezultat pri občinskih volitvah zapravi, večkrat srečavali, če že ne na vaših domovih, pa bilo kateri priložnosti.